V Slovenski vojski to ni prvo cepljenje. Mi smo svoj ključni kader, najbolj izpostavljen ključni kader, cepili že pred časom. Seveda s tem smo hoteli pokazati, da Slovenska vojska je v dobri meri pristopila k temu, da želimo svoj personal, svoj kader, tako pripadnike in pripadnice cepiti in seveda s tem lahko omogočimo jim boljše operativno delovanje, tako doma kot v tujini. Evo, danes je pa trenutek, da lahko povem, da smo pristopili k cepljenju ključnega kadra Slovenske vojske, poveljniškega kadra in s tem bomo tudi pokazali svojo dobro namero, da Slovenska vojska je resno pristopila k cepljenju proti pandemiji COVID in s tem seveda bomo skušali tudi pokazati in dokazati, da cepljenje je edina možna rešitev, da bomo lahko jutri boljše in zdravo zadihali. Hvala lepa.